svetim očetom se je danes srečala skupnost papeškega lombardijskega semenišča v Rimu, ki praznuje 50. obletnico svojega obstoja. Papež je v govoru v ospredje postavil svetega Karla Boromejskega. Njegovo življenje je bilo neprestano spreobračanje, usmerjeno v premišljevanje podobe pastirja. Z njo se je sveti Karel identificiral in hranil svoje življenje, obenem pa se je zavedal, da imajo besede v realnosti ceno krvi. Pravi duhovniki so zanj bili sanguinis ministri. Veliko delo teologov tistega časa, ki je doseglo svoj vrh na koncilu v Trentu, se je uresničilo v svetih pastirjih, kot je Karel Boromejski. Papež je zbranim na audienci dejal, da so dediči in priče velike zgodovine svetosti. Sicer pa je v govoru posvaril pred skušnjavo po normalnosti, biti pastir, ki mu je dovolj normalno življenje. Tak duhovnik je zadovoljen s prejeto pozornostjo, duhovniško službo presoja na osnovi svojih lastnih uspehov ter se predaja iskanju tistega, kar je njemu všeč. Tako pa postaja mlačen in brez pravega zanimanja za druge. Za nas pa normalnost pomeni pastoralna svetost, darovanje življenja, je poudaril papež. Če se duhovnik odloči biti samo neka normalna oseba, bo postal malovreden duhovnik ali še kaj slabšega. Sveti Karel pa je želel pastirje, ki bi naj bili božji služabniki in očetje ljudem, predvsem revnim. A besedo življenja lahko znanja samo nekdo, ki je iz svojega življenja naredil neprestani pogovor z božjo besedo, ali še bolje, z Bogom, ki govori. Duhovnikom, ki bivajo v lombardijskem semenišču, je v teh letih bivanja v Rimu zaupano poslanstvo, da se izurijo v tem pogovoru življenja.